Lep dober večer vsem skupaj. Ja, danes imamo gosta Martina Goloba. Martin Golob prihaja iz kmečke družine, ki domuje blizu Šmartnega pri Litiji. Kot najstarejši otrok je bil rojen leta 1988. Za njim pa še 5 mlajših bratov. Po srednji šoli se je vpisal na teološko fakulteto in bil v duhovnika posvečen leta 2013. Kaplanoval je v Zagorju in na Vrhniki. Na to pa je sledilo obdobje župnikovanja v srednji vasi v Bohinju. Leta 2020 se je preselil v župnijo Grosuplje, v kateri prebiva še danes. Sodelavci Lipoglavom in Polico duhovno skrbijo za župnijo. Znan je po svojih vlogih, ki jih je od leta 2018 snemal za spletni portal Alteja in v njih preprosto in prisrčno nagovoril številne sledilce. Martin je izdal tudi svojo knjigo na spletni prižnici leta 2022. V korona času je poskrbel za stotine prenos svetih maš po spletu. Je pogost in zaželjen sogovornik v številnih medijih ter oseba, ki svojo prisrčnostjo in iskrenostjo povezuje in združuje. No, in bi šla zdaj kar k prvem vprašanju. Čim prej, da ga pove, ali? Bi k uvodu dodal še kakšen manj znano dejstvo ali zgodbo iz svojega življenja, kar sem povedala. Vas vse prav lepo pozdravljam. je lepo, da sem tukaj. Čeprav včasih grem kar težko malo doma, ker imam precej velike župnije, oziroma eno veliko župnijo in še dve mali. In me zdaj ves čas skrbi, kako bo gospod kaplan vsem, da oblažen žegen, blažo žegen, upam, da tudi blažen, ker kar dosti ljudi pride začer. Tako da me, no, ampak bojo že zrihtel. Tudi sem kar ganjen, kako je Joško ta ganilo. Me kar presenetil, kam mu je. Saj pa res, zdaj mogoče mečko je manj povezana, ker pač vsak na svoj način leta sem in tja. Če bor prejšnji teden sem bil v tvojemu samostanu, sem tebe ni bilo doma. Je pa, so bila včas pa zelo veliko skupaj in jaz precej kmalo zjutraj začnem starejše obiskvati. A ne, kadar je prvi petek, isto zdaj delam v Grosupljem, začnem že kar ob 7 zjutraj, ker jaz sem mnenja, da se dan zjutraj lovi. In čim hitrej, da obiščam vse te moje mame, da lahko do kosila naredim, ker pol po kosilu mame tudi morajo jesti in pa grejo malo leč. Tako da njegova mami je bila prva, ki sem jo zjutraj zbudil in to je bilo okrog 7 in običajno mi je v šlafroku odprla, če pa še ni bilo odklenjen, sem tam na okn trku, ampak me je bila zmer vesela. Zdaj, kakšno dogodivščino, sej ne vem, jaz niti knjige nisem dobro prebral, tako da ne vem čist dobro, kaj noter je. Zdaj, Načkov je rekel, da je v redu in jaz do sem, da bi temu porekal. Tako da ne vem, kaj bi kaj tazga. Zdaj sem, lotil sem se, da sem garažo izoliral. Sem dal take plate na šraufo, zdaj sem še z bratom malo pofrajhala s tistim Aperol, ne, Renault od Jupola. Sem malo to zrihtala. Take zadeve zdaj počnem. Od čebelarjev sem zdaj prišel. Bil sem na občem zboru društva čebelarjev in tam je zmer lušen. Naj se medi, pravijo. A je kakšen čebelar tukaj? Da vreč, ko so imeli ambrožovo mašo v Grosupljem, tako vesel ljudje, ko so šli od maše, kot takrat, ne pomnim. Res pa je, da na konc maše so čebelari ponudili ogromno medice, ki ni nič ostali. Tako da to. Zakaj si se odločil za poklic, oziroma kaj vas je spodbudilo za poklic duhovnika? Več stvari. Duhovniški poklic je izmoljen. In zame so tudi molili. Molili so moji domači. Jaz sem pripričan stara mama, star ata. Tudi en duhovnik,
Vinko Klement, že pokojnik, ki je bil v Šmartnem pri Litiji duhovni pomočnik. Vem, da je on zame molil. Molila je zame pokojna redovnica, sestra Vida Peterlin. In ona je molila na način, da je svoje trpljenje in bolezen zame darovala in še za mnoge druge. Namreč zbolela je za multiplex sklerozo, kmalu po mojem rojstvu. Je bila najboljša prijateljica moje mami. In ona je takrat moje mami obljubila, da bo za tega fanta ona molila, ker jaz sem prvorojenc in to je vedno nekaj posebenega. Ne, tako. In se ravno molili so za me in jaz vem, da je tudi ta sestra Vida Peterlin svoje trpljenje in bolezen, multiplex, pretapljala in Bogu darovala. Zelo lep odnos smo imeli pri nas doma do duhovnikov. Pri nas doma smo duhovnike zelo spoštovali, tudi pri nas doma nismo nikoli čez duhovnike govorili. Tudi en tak lep, top občutek sem doma dobil, ko sem ministriral. Jaz, ko sem ministriral, so me doma zmer pohvalili. Edin, če sem kdaj zehal, no, ampak pol je, jaz sem čas med mašo zehal, ampak so zmer rekli, no, še dobro, da saj usta zapreš. Tudi tata mi je večkrat šenkal, takole, ne, mi je kaj dal v žep in se mi je fajn zdel. Potem pa, in tak tudi ključen, je pa moj domači župnik. Moj župnik je bil včasih Marjan Lampret in on mi je bil strašno všeč. Bil je tak možakar, ta prav. Meni bo všeč, da je zatijem na njiv kakšen pir spil. To je bilo meni dober. Tudi neč meni motil, če kdaj malo zaklev. Meni bo to všeč, ker sem videl, da je normalen možakar, hkrati zelo razgledan, dobro govor, mi smo rad k njemu hodili k maš. Všeč mi je bilo, da je on hiter vozil avto in zmer sem se hotel z njemu voziti. In je rad tam po vaseh malo podivjal. Bil je malo tak, da se je v njemu večkrat kaj govoril, tako ali pa drugač. In jaz sem zmer rekel, če je on lahko župnik, pa sem lahko tudi jaz. In čitno gre. Drugač pa, da sem, nisem pa kar takoj bil 100%, da bi bil za duhovnika. Sledil sem tudi srcu. V srcu sem bil zmer miren. Če sem bil blizu, če sem bil v tem, kar Bog hoče od mene, sem bil v srcu miren. In zato sem tudi vedel, da je ta pot prava. Drugač bi bil kmet. Jaz bi imel doma kmetijo. Imamo doma veliko kmetijo, malo čez 220 krav, molzarce, fajn stroje, John Deere in tako. In meni je to res dobro šlo. Ta področje kmetijstva obladam. V Bohinu sem tudi teličke rešval. Seveda dopolne so ne, možakari pa ljudi na šiht, razen župnik je dopolne frej. In Jeršičeva mama mi je poklicala, župnik skotiva bo. In sem šel roko not in ven potegnil tisto ciko. Tako da to jaz znam. Ampak doma sem pogrešil ljudi. Jaz, del z ljudmi je izziv. Sej s kravami je lepo, pa krava te mnogokrat zjutraj zelo lepo pogleda. Ampak del z ljudmi je pa nekaj adrenalinskega. Povezvati ljudi in ljudi usrečvati. Je nekaj posebnega. Tako da vse to je pol nekako me pripeljalo do tega. Jaz sem zelo rad duhovnik. Sem Bogu zelo, zelo hvaležen za ta milostni dar, katerega si nisem zaslužil. To mi je podarjeno. Zato večkrat rečem, da je vse, kar imam, je dar, ker duhovniški poklic, ki ga nosim v sebi, mi je podarjen bil od zgoraj. In mi je zaupen, čeprav nisem vreden. In večkrat me ganja, sploh, ko sem imel korona maše, a ne, ko sem videl, koliko tisoč ljudi spremlja mašo, sem si jaz pol sam pri sebi po maši premišljeval. Lej, a ne, neč poseben ga. Pa grešen sem, pa napake imam, pa Bog kar po meni dela. In to mi je vedno znova me gane. Vedno znova me to gane, kaj Bog po človeku, ki van veruje, dela. In to mi je nekaj pač posebenega, tako, nekaj, kar bi človek, ki se ti kar malo srce zatrese.
Kdaj ste pa prvi začutil povezanost z Bogom? Jaz sem bil že od nekdaj z družino povezan nekako z Bogom. Mogoče pa v najstniških letih, zato ker v najstniških letih sem se predvsem sprašal, zakaj hodim kmaš. A hodim kmaš zato, ker cela družina hodi kmaš? A hodim kmaši zaradi navade? Ali hodim kmaši, ker je nekaj več? In potem sem se doma upiral, da ne dve nedelje nisem šel kmaš. In sem bil upornik, ker sem hotel predvsem narediti test, če je kaj drugač, če ne greš kmaš v nedelo. Pa je bilo fejst drugač. In sem sam pri sebi naredil empirično razlago, da hodim kmaš, ker je to nekaj več. Drugač sem pa zelo veliko kmaš hodil. Jaz sem od farne cerkvene 4 km pa pol stran doma in zjutraj bila maša vsak dan ob 6.30 in sem že ob 6.00 šel s kolesom v Šmarten in tam ministriral starejšemu duhovniku. In potem sem šel v šolo. In to kar 4 leta zapored, pol v času srednje šole glih tako, sem v Ljubljan večkrat šel. Odkar sem pa šel v bogoslovje, se pravi leta 2008, pa ni bilo dneva, ki bi zgrešil sveto mašo. Sveta maša mi ogromno pomeni. Ravno pri sveti maši čutim to tisto močno navezanost z Bogom in z občestvom. Ravno pri sveti maši. Brez svete maše ne bi preživel v duhovnem smislu, zato ker je to moje srečanje z Bogom in z ljudmi. Mogoče to, no. Vemo, da ste iz kmečke družine. A je bolje biti kmet ali župnik? Oboje. Sej je zelo podoben, veste. Ati gre zjutraj v štalo, jaz sem v cirku. Ati tudi fotra, jaz tudi hranim. Mislim, biti kmet ni služba, biti župnik ni služba. Je poslanstvo, je način življenja, je življenje z ljudmi. Narava te uči, ljudje te učijo. V naravi, na kmetah moraš biti ponižen, ker moraš marsikaj sprejeti. Kot župnik moraš marsikaj sprejeti in te to uči ponižnosti. Imaš en red, tudi zvečer, pač večinoma si doma, ker pač in tudi župnik, približno tako. Si na nek način na kmetah gospodar, ki mora biti doma in župnik je gospodar, ki je fajn, če je čim več doma. Je, to tudi ati me velika tudi tem uči, enkrat sem red, tudi jaz zaspal zjutri mašo. Se mi je zgodil, z mladino smo malo ponočvali in z mladimi in zjutraj tako hitra ura. Prišli smo pa zelo trden spanc. Jaz, ko spim, vorang spim. To pripisujem temu, da imam čisto vest. Sem zaspal mašo. To je najbolj narodno mi bilo v življenju. Tisti ljudje so me čakali. Ena mama, ki je veste pa še odklepam cerku, ne? Tista mama, ki težko stoji, je še kar domov, meni je bilo toliko naroden. Najlep se celim v svetu upravičil. Potem sem pa domov poklical, sem mislil, da me bojo doma malo potolažil. Me pa ati rekel, sram te bod. Ja, jaz za ljudi nisem, za krave nisem nikdar zaspal. Tis pa za službo Božjo zaspal, da te ni sram. Tako da tudi iz kmečkega se učim, da bi bil boljši duhovnik. Katera je pa vaša najbolj zanimiva dogodivščina iz vašega duhovniškega poklica? Tega je po mojem zelo veliko. Tega je po mojem zelo veliko. Jaz sem en problem, včasih takole se usedem in spoh ne vem, kaj se je dogajal čez teden. Imam precej hiter življenje. Ves čas živim v nekih interakcijah, ki me ves čas nekaj draži. Ko smo danes poslušali iti na samoten kraj, tega pri meni malo manjka. In pač vse sem samim seboja, pa tako. Ampak recimo non taka zadeva, ki se mi je pa mogoče res na simpatičen način dotaknila, pa mi je bila zelo všeč, pa tudi zame poučna, pa ko imam tukaj še ministrante, v Bohinju sem z ministranti metal petarde. Ja.
In to za Farovžem. Moji ministrantje, so prišli z ruzaki petard, zdaj, ker župnik imel petarde in jaz bi mogel reči, to je navaren, jaz sem rekel, pejmo metat. In smo metali petarde. Drugač, dan so isti, moji grosuplja, s tu ministrantov sem pelil v Postonsko jamo, mulci so imeli sabo in so mi tam po Postojni petarde metali. In mislim, bara, no, ampak kaj hočem povedati. Drug dan me kliče ravnateljica šole, bohinjske šole, gospa Mojca, in me prav župnika, vam lahko nekaj povem. Ja, seveda, ni problem. Dejte, prosim, ne metati petarde. In rekla, mi se v šoli trudimo, da ne tega imeli, vi zdaj pa pol šole petarde meče in vsi pravijo, si jih župnik tudi. In jaz sem bil tej ravnateljci zelo hvaležen. A jaz se dala mi je močno lekcijo. Včasih človek kar malo pozab, da more, ne, ona mi je pa tako lepo iskreno povedala, nič mi ni okolj opravljala ali pa čez mene govorila, poklicala me je, spoštljivo, lepo, prijazno in tako lepo, da sem se za zmeri to zapomnil. In takrat imam vedno tudi malo to pred očmi, da sem tudi za zgled, počas šel kar malo pozab, pa da modro ravnaš pri kakšnih takih le navihanih idejah, ki te lahko hitro not potegne. In sem zelo hvaležen za to lekcijo. No, to je mogoče ena taka, ki me je tudi kar zaznavala. No, se nam res velikrat se na to spomnim. Po korona času ste bili bolj stabilno, postal vpliven, popularen. Kakšen pa je vašo kot narekovajen to zvezdiško življenje zdaj? Čist navaden. Jaz drugače ne maram biti noben zvezdnik. A pa popularen, nikdar nisem to hotel biti. To je čisto spontano prišlo, potem pa tako še naslavljajo te najpopularnejši, to se skup ni nič. Jaz sem nekaj navaden župnik. Navaden župnik, ki bi želel, da bi moji frani čim rajš maš hodil. Sem župnik, ki se mora glih tako srečevati z odnosi in rešiti konflikte. Moje življenje je zjutraj s kapljano molva, pol eden od naju ima zjutraj mašo, ko v grosuplju imamo tudi zjutraj mašo, vsak dan. Potem delo v pisarni, ljudje prihajajo ves čas. Tako kot jaz jih dobro ne poznam dnevnega, se pravi, uradnih ur, tudi moji farani ne vedo, kdaj so uradne ure in hodijo skozi. Zelo rad si iztrgam kakšno urco, da grem kar na kolo, zato mečkam, da se glavo spočijem. Ta teden sem šel dvakrat in sem zelo vesel bil. Potem v poldne imamo vedno duhovniki skupaj kosilo. Trije duhovniki vsak dan skapijemo. Imam kuharco, ker je to kar Božji blagoslov. Sem zelo hvaležen za njo. Imamo pač v hiši, v Farovžu, toplo, kuhno in tudi Farov zaradi tega bolj po domačnosti diši. V ruka imam enih 10 ur. Tako da pol po kosilu imam običajno veruk. Potem priprave na poroke, priprave na krste, srečanja s svojimi sodelavci, da se dogovarjamo in planiramo naprej. Imamo veliko skupin in tudi vesel sem, da imamo župni veliko sodelavcev in to se kar vrsti. Pol razne skupine, recimo ne vem, zakonske skupine so 3. Imamo skupino za starejše, imamo skupino za moške, imamo zdaj bo še skupina za ženske, da se bojo bod. Posel animatori, posel voditelji mladinskih skupin. Tako da pol vsemi temi se pol čez teden tudi dobivam. Pol so pogrebi. Večino pogrebov imam jaz, ker se kot župnik postavljam od svojih faranov. Tako da se temu posvetim kar dober. To, no. Pol pa večerna maša. Vsak dan mašujemo na podružencah. In vsak dan mašujemo tudi v farni cerkvi. Običajno, tako na črto, imam vsak dan skor 2 maši. Danes je tole moja že 4. Zato, ker sem imel že 3. Zjutraj, potem sem imel pogreb pa mašo, pa še eno mašo, eno tako družinsko, ker so imeli eno težko zgodbo. In se takrat nabere.
Morda povprečno dvakrat na dan mašujem, zvečer so pa skupine. Tiste večere, ki pa nimam skupine, imam pa običajno snemanje za Gol TV. Ker snemam za Gol TV, približno 5 ur na teden je tega snemanja, nekaj od 8 do 10 zvečer, 10:30. Če je še kaj tako, kakšna lukna, pol še kaj okoli bajte ponaredim, rad okoli bajte delam, malo daj pomeden, polej travo kusim. Jaz to rad delam tudi zaradi, se bi gotov kakšen možakar, ali pa kakšen varan, pa mladi, ampak mehen glih za to, da sem mehen tudi v stiku s fizičnim, ker je to zame zdrav. Drugač pa poliš, ne vem, zdaj so gospodarske zadeve, to imeno špajzo rihtamo, hišnik sem doskrat na župniji Polica, gor imam še ene venezuelce, znanč me kličejo, hello, father, ne, venezuelci niti ne znanče dobro slovensk, black water, here is black water, kakšna črna voda, jaz sem rekel sam, I know only holy water, not black water, ne. Potem grem gor pogledat, polna grizanca, doskrat sem kot župnik tudi hišnik. Se veste, župnik, ne, pa najbolj smotan, če ti kaj fali, a ne, za kva tisto spet ne dela, in potem to rešuješ. Ne vem, tako, no, potem pa še malo kakšne ljudi sprejemam, kakšne avtobuse, to, župnik sem, no, tako. Zdaj, enkrat na teden grem takole tudi kam na gostovanje, v četrtek sem bil v Razkrižju, danes sem med vami. Hvala sem danes prišel dosti izjemoma, drugače v sobotah zvečer sem doma, ker imam katehumene ali pa mlade, ampak kaj ste me tako prosila? Tako da ja, čist navaden župnik, nič posebenega. Kako pa vidite cerkev pa to cerkveno občinstvo danes pa v bistvu v prihodnosti? Ja, ja to je sestavni del življenja. Cerkev in cerkveno občestvo, to je skrivnostno Jezusovo telo. In to laufa en z drugim. Občestvo je najpomembnejša stvar. V občestvu se Bog razodeva. In to, kaj na to, da imate misijona, ne, delajte na občestvu. Biti kristjan kar sam malo za sebe je premal. Veste, kako jaz to vem? V Bohinju sem bil župnik, ker sem bil sam zase v Farovžu. Imel sem velik Farovž, kak grad. In sem bil noter sam. In meni je bilo to drugač silno všeč. Meni je bilo to dobro. Jaz sem se dobro počutil ob tem. Jaz sem bil svoboden. Lahko sem muziko imel do konca na glas, pa meni ga ni to motil. A ne, tako. Ampak potem sem bil pa predstavljen v Grosuplje in v Grosupljem nisem več sam. Imam kaplana, imam duhovnega pomočnika, celo dva. Gospodinja v župnišču kuha, sicer domov hod spat. In zdaj vidim, da šele rastem. Zdaj vidim, da šele s tem mojim občestvom rastem in zorim, ker mi tudi moje občestvo zna postaviti to gledalo. Občestvo je zelo dragoceno, ker v občestvu tudi Bog govori. In kako velik dar je, da sem v skupnosti, taki župnijski skupnosti. Tudi vidim recimo mladi, ki se med seboj povežejo v občestvo, ki so prijatelji in ki jih ne gradi samo druženje, pa veselje, pa isti talenti, ampak da jih gradi vera, in skupen pogled na Jezusa in izkustvo Jezusa Kristusa, vidim, da so to mladi, ki res potem spreminjajo mejnike. Tudi tukaj le v župni gradite občestvo. Grosupeljsko občestvo je kar močno. Pred 50 leti so gradili cerku. In ko so Grosupeljčan gradili cerku, mi smo mlada župnija, je ta cerku, ki so gradili, gradila občestvo. Razumete? Zdaj, pri vas ne vem, je treba kaj graditi ali ne. Ampak naj pa vera, pa vaša ljubezen do Boga, gradi vaše občestvo. To je nujno. Ker če je močno občestvo, to je isto pomembno, kot če je močna družina. Ne zamaje se temelj in stoji trdno, kakor hrast v viharju. Občestvo skup držati. Tudi pri nas doma, mi smo 6 fantov nas je, ati nam zmer prav, fant je skup držati. Če boste skup držali, boste nekaj premaknili.
Če pa vsak za sebe, pa vsak na svoje vleku, bo se pa vse razbil. No, pa čist nič. In to ne velja samo za mojo družino, jaz mislim, da to velja za vsako župnijo, za vsako družino in za vse povsod. Če stvari skup stopijo, pol laufa, mi smo imeli letos tudi lezejsko srečenje mladih, 200 mladih sele Evrope je prišlo tudi v Grosuplje in meni je malo skrbel, kako bom zdaj to pelil. In čist po navdihu jaz kličem malo moje mlade, ej, a bi bil pripravljen tole malo prevzeti. Dejmo se dobiti danes o petih. In so prišli. Niti jaz nisem dobro vedel, kaj bo, niti oni niso vedeli, kaj bo. Malo po občutku sem jih kar poklical. Ja, mi smo tako povezali se med seboj. Tako smo prijatelji ratelj, ker prej treh letah nam tega sploh ni ratelj. In šele, ne, tako, pa je bila to, dobro, to je res en taka aktivna zadeva, ampak če skup stopaš, pa če Boga dihaš, svetega duha, potem res premikaš gore. Moji veroučenci, pa ministrantje, jaz sem na njih zelo ponosen, so resno tako močno, močna klapa so ratelj. Prav klapa in to mi je meni zelo všeč. In oni so tudi v šol klapa. In ta klapa marsi kakšnega novega fanta prpele. Jaz čez let veliko novih veroučencev dobim. Res, vi zdaj imam eno novo punco, Alino, ki je prišla k veruk in prosila, če bi tudi ona lahko hodila k veruk, da je samo krščen, ampak nima še nič. Ampak, ker je ta skupina, ki so pri cerkvi povezan, so tudi v šol povezan, so je tako navdušena na tem in so njo sprejeli zraven in je bila, se mi zdi, da med sebojni močni odnosi občestvo tudi druge noter pele. Če je občestvo skregano, nam ben na vzraven prišel. Če je občestvo v ljubezni, bo pa marsikdo rad zraven prišel. Zato občestvo nujno gre. In če bo imel močno občestva, občestva, ki jih bo Bog gradil, nič drugega, potem imamo lepo prihodnost. Občestvo, ki nas bo vera povezvala, potem smo v Božjih rokah in meni tega strah. Če smo pa kregali med seboj, pa tekmovali, pa s prstom kazali, pa da bomo mi bili malo farizejski, da bomo stopili v čevlje sodnika, aha, ta ni koliko imaš hodil, zdaj pa hod, ki ga ima v smrt pošatala, veste, smo včasih kristjani tudi kruti. En gospod je prišel zdaj prvič v cerkev, gre se uplem, rekel, župnik, se jaz bi zelo rad imaš prišel. Ali jaz se bojim, da me bodo tam tukaj upravljali, vse, ko vse, to je upravičen strah. Včasih smo kar malo kruti in to ni znamen je lepega občestva. To ni znamen je občestva. V Bohinju mi je napravila pozdrav miru, roko dala, on na hrbet obrnila. Ni to glih znamen je občestva. Težko pa rečeš brat pa sestra, če mi rečemo, da smo brate pa sestre. Tako da, Jezus je tudi občestvo gradil. Prva kršanska skupnost, prva mala cerkev se je zbirala v občestvu. Nikjer ne piše, a je to veliko občestvo, je to malo občestvo, ampak je pa občestvo. In to je lahko, jaz sem v Grosupeljčanem, zdaj imam, ne, letos bo v Grosuplje 60 let, kar je fara. In glih s tem jim skozi govorim, občestvo, občestvo, odnosi, da skupaj stojimo tono. Jaz kar dolg sem pridel. Zaradi različnih afer, duhovniki v zadnjem času nimajo najboljšega ugleda v družbi. Vas to kaj boli oziroma prizadane, da se grehi nekaterih posplešuje na vse vas? Ja, a veste, se vsakič, kaj jaz naredim greh, tudi vržem madež na cerku. Vsakič, kaj jaz naredim greh, tudi vržem madež na cerku. In sveda me zaboli. To je glih tako kot, ne, lahko noč, gospa. To je glih tako, kot, če bi tvoj sin zabredil v težke stvari, bi te bolel. A ne, ga imaš rad, pa te boli, ker je tak. Razumete? Vsaka afera, ki se zgodi, pač me boli, ker je to moj cerkven, družinski član, ki
ki je mal šel po svoje. Je pa vsak greh v nebo pijajoč. Da bi me zdaj skrbil zrt ugleda, pa ne. Da bi me zdaj... Veste, sej nam ni treba biti popoln. Sej nam ni treba, da bi mi bili neka moralna avtoriteta, ki bi obstali samo zaradi tega, ker bi mi popolno živeli. Mi nismo, cerkev ni moralna avtoriteta. Cerkev je društvo, ne društvo, cerkev je občestvo, je skupnost bratov in sester, ki hodi za Kristusom. To je cerkev. In Kristus je tisti, ki nas dela boljše. Ne mi. Mi se včas hočemo delati malo boljše, pa nam ne gre zmeri najboljše. To je cerkev. Drugač pa ja, vsaka zadeva boli. Mi imamo rupnikov mozaik v cerkvi. Ne? Nas je cajta malo bolel, priznam. Potem sem se z mojimi farani pogovarjal, smo pol tako razrešili. Pač, naš mozaik je lep. In mi smo ga plačali, so rekli, da so prčen. Ja. Nam je lep. A ne, zdaj, kaj pa on počel, pa ne vem. Ne, pravijo po domač. In smo stvar rešili in ne pogrevamo in gremo naprej. Pa kako bi pa videli, kako pa vi vidite to zlo na tem svetu? Oziroma, kako bi odgovorili na vprašanje skeptikov, zakaj Bog dopušča trpljenje ljudi? Ker je, to je dobro vprašanje in hvala za to vprašanje. To je tako, ker so se dva župnika sredi najhujše fronte, ko so bombe in metki divjali nad njima, ona dva pa to v enem rovu sta se skrivala in se med seboj sprašvala, kje je tle Bog? Sploh en je govoril, kje je tukaj Bog? Če bi Bog bil, tega ne bilo. Ta drug pa je rekel, odrinili smo ga. In veste, Bog nas je ustvaril svobodne. On bi sicer znal nas ustvariti tako programirane, da bi med nami bila sama ljubezen. Ampak on nas ni programiral, ampak nas je ustvaril svobodne, da se lahko sam odločiš. On tudi hudiča ljubi in ga ne uniči. On bi lahko hudiča uničil. On, ampak je zanj ga ustvaril prostor, kjer lahko hudič biva, brez da bi Boga gledal. Še Bog se je kar malo umaknil, da je ustvaril prostor, kjer ni Boga. In to je pekel. Razumete, zaradi ljubezni. In vse trpljenje, veste, ni najhujša stvar na tem svetu. Se mi zdi, da trpljenje ni najhujša stvar. Hujše je, da umreš v trpljenje. Mi, kristjani, imamo eno lepo danost, ki je tukaj lahko rečem, pa včeraj smo imeli praznik, svečnica. Mi lahko trpljenje Bogu darujemo. In Bog nas ko ljubi, da nam je tudi pokazal, kaj s trpljenjem početi. On je šel na križ, da je križ nas vzel in nam pokazal, kako naj delamo s trpljenjem. Da ga darujemo, da z njim hodimo, da ustrajamo. Tako da, tukaj je tudi lep dokaz, da Bog sploh je. Jezus Kristus je edini Bog, ki je šel v nekaj, kjer se mi vsi srečamo. V trpljenje. A je kdo tukaj, ki nikoli ne trpi? Roke gor tist, ki nikoli ne trpi v življenju. Vsak izmed nas v nečem trpi. In v trpljenju mnogi najdejo Kristusa. A jaz so rekli, ja, zdaj, ki me je pa tako težko, pa molim. Hvala Bogu, v križu, ki si ga prejel, si našel Kristusa, ki je na križu. Tako da, to je en lep dokaz. In vidimo mučenci. Mučenci so se z veseljem darovali in trpeli, ko so vedeli, da je to pele. Koliko ni bolnikov v domovih za ostarele, ko darujejo svojo nemoglost, starost, osamljenost, pozabljenost, to vse Bogu darujejo, in oni vztrajno živijo. Koliko enih ljudi v bolniški postali, vernih, mladih, veliko mladih tudi bolnih,
In veren mlad človek, ki ve, zakaj trpi, da lahko to Bogu daruje, čist drugače prenaša svoje trpljenje, kot pa neveren. Upam, da sem odgovoril, tudi če je na svetu trpljenje, je Bog še bolj za to tukaj. Kako pa krmarite med svetom materialnih dobrin in duhovnim svetom? Kaj pa vem? Nič posebenega. Vidim, kaj me srečuje. Pa zdaj, ne vem, za eno tako kmečko pametjo po mojem. Če se nuca, pa če te tudi kakšno stvar veselje prinaša, zakaj pa ne. Hrati pa pač, da spošten v življenju. Da spošten, da ne krateš, kaj ni rečem. A ne? Da imaš, kakor si zaslužiš, pa če se kakšno stvar provošaš, pa če ti to tudi prinese neko po človeški plati. A ne? Mislim, tudi dobrine je Bog ustvaril. Problem je navezanost. Problem je pa, če je človek sužen materialnim stvarem. To je večji problem. Da je človek sužen, da te denar osužni. Ne, da ti denar služi, ampak da ti začneš denarju služiti. Problem je, da si tako navezan, da zaradi navezanosti na materialne stvari pozabljaš na bistvene stvari v življenju. To pa je problem. Ne, če vedno mora biti v življenju prioriteta. Kaj je te po življenju prioriteta? Za mene je prioriteta moja župnija, ki jo gradim v moči vere v Boga in moj duhovniški poklic, ki ga gradim v odnosu z vere z Bogom. Če zgubim odnos z Bogom, če neham molit, če se zagrabim materialnih stvari, pa opustim vse to, kar je bistvena hrana za moje duhovno življenje, potem vem, da sem na poti v pogubo. Se mi zdi, da smo pa ljudje tudi materialna bitja. Mislim, ne, smo ljudje, pač, tudi živeti moraš od česa. Ne moraš... Ne, kako je en župnik šel, en maler prišel župniku, ima župnik je buhlone, pa mu je maler rekel, z buhlone jaz ne moram otrok nahraniti. Ne, sem je dobro rekel, ne. Pač eno in drugo. Tudi en dober gospodar tudi skrbi, da bo imel kaj prišparano lahko streho popravil. Eno, če mora tudi delati za to, da bo družino preživel, pa rad marsikdo še kaj prišpara, kaj pa veš. Se to ni znamenje nezaupanja, to je tudi lahko znamenje modrosti, da si preudaren. Mislim, da bi bilo zelo včasih, ne, za eno družino, neodgovorno, da bi kot Anton Puščavnik, kar vse prodali otroke, nekam v rejo dali, oni pa, ne šo, ne. Ne nazadnje, pač eno in drugo, tudi v takem svetu živimo, ki je pa tudi dar od zgore. Ali menite, da je misijon prerojenje za župnijo? Gotovo, ampak to je zelo podoben kot sveto mašo. To je zelo podoben kot sveto mašo. A ne, smo je čudovito sveto mašo. Petje, sodelovanje, lep občutek polna cerkev. Ampak sveta maša se nadaljuje tudi potem, ko slišimo pojdite v miru in ko stopimo ven, takrat se pa v meni dogaja sveta maša. Če se pri sveti maši Kristus za nas daruje, grem jaz s Kristusom v svet, da se jaz za svet darujem. A razumete? Da ne bo zdaj misijon podobno, da bom rekel čudovitih, krasnih, navdušujočih 5 dni. Potem pa po misijonu, ko bodo misionarji odšli, pa bote rekel, lepo je bilo. A ne, koraka naprej pa ne bomo naredili. To je zelo pomemben, da že tudi zdaj razmišljamo, kako bom jaz svoje življenje uravnal. Kakšno stvar, da se bo v meni zganila, da bom bližji Bogu, bližji župniji, bližji župniku. Se mi zdi, da misijon zelo, ker vas je velik sodelavcev. Čim bolj se povešte z vašim župnikom. To je vaš župnik. On vas marat. Za vas tukaj živi. Prišel je sem, ki ga je škof sem poslal. In ima za vas svete maše. Pomagajte mu. Gradite župnijo,
tako da mu pomagate. Jej, sem jaz vesel, če kdaj dobim župnik, mi znamo tole. Kako vam lahko pomagamo? Parkrat že dobil kakšen tak mail. Vidim, da se prizadevate, tudi mi bi radi vam kaj pomagali. To sem tako vesel. Zmer, potem moram gruntati, kaj bi kaj dal, pa kaj najdem. V cerkvi ni brezposelnosti. V cerkvi ni brezposelnosti. Dela izmero, a ne, to je zato, mogoče po misijonu, tudi danes smo poslušali, ne, vključite se v župnijsko življenje. Danes, ko sem v prečebelarjih, tudi predsednik čebelarjev rekel, bodite aktivni člani, ne pridete sam na klobaso. Dejte, tudi moramo je, kakšno izobražovanje je rekel, čist po domače. Moramo se udeležiti tudi takih stvari, ne sam na klobaso pridete vse zbor. Isto za nas kristjane, biti nekak aktiven, pa kakšen trenutek razkirati. Pa pride saj cerku spucati, kaj zapucati. Saj ni treba, da zmer une stare mame drgnejo te metle. Se lahko tudi ti prideš. Saj ni treba, da samo določeni pojejo. Tudi ti lahko zraven prideš pet. A ne, župnija je taka odprta stvar. In bodite skupaj. To mogoče naj se pol po misijonu pozna. Pa v tem tednu premišljuj. Vsak lahko enemu zaik zraven da. Ali se pa zavestno odločaš. Jaz v župniji težko sodelujem, ker imam pač ogromno dela v službi, pa še doma ženo, pa vse, ampak bom pa za župnijo vsak dan zmoljeno, če naš pa zdrav Marijo. Prav zavestno. Pri nas doma smo zavestno vsak dan molili za domače župnike, ker stara mama nas je učila, da se župnikov ne sme kritizirati. Lahko pa za njih moliš. Mi smo vsak večer za župnika zmolili, da za njegovo svetost, da bo zdrav, da bo še z nami. Vsak dan. Mislim, potem ti pa kar k srcu pride. Ne, kdo izmed vas kaj moli za župnike? Bravo. A? Lepo. Jaz se tudi priporočam vam za molitev. Tudi jaz se vas prosim, da molite za mene. In molitev ruši prepreke. Molitev je najboljša vojska proti zlu. No, tako, upam, da bi se v tem poznali, pa to je krasa zadeva, ne, in vam res privoščim, pa kar zares vzemite ta trenutek. Ta trenutek je resničen in ta trenutek ste na pravem mestu, v pravem času in ta trenutek je Bog z nami. No, zdaj bi pa jaz, če kdo želi še kakršno koli vprašanje za Martina? Oj! Ja. Biti župnik je pa res fajn. Res. Zdaj, zakaj biti fajn župnik? Zato, ker lahko ogromno stvari počnem. Kot duhovnik res lahko ogromno stvari. A veste, včasih, ker me še niso poznali, pa jaz sem red drugače oblečen tako, kot vsak, veste, normalno. In jaz tam na Petrolu, na vrhem, ki je to bilo, na Petrolu, tam tankam, vi ste pa nov, mi je rekel, strmejši možakar, ki očitno tam cel kraj pozna. Ja, na nov. Ja, sem vas že večkrat videl. Kaj pa vikle? Ja, ne, sem se preselil. Službeno. A ja? Kaj pa ste? Poddirektor. A ja, kjere firme pa? Pa, to je taka vesolna firma. Velik zaposlenih. Ja, članov, krnih, tam 10 000. Koga? A re, so čist drgat začel me gledati. Ja, s čim se pa ukvarjate v vaši firmi? Ja, veste, mi pa spremljamo ljudi. Tako, od rojstva pa do smrti in še čez. O, ne mu nič jasen. Ja, kva pa je to zdaj? Se je kot cirku. Jaz sem pa kaplan, a ne, zato sem podrekel, ker je bil župnik pa nad mano, ne. A veste, spremljamo ljudi. Odmejham ga in se z njimi veselim, ko prinesejo v krstu. In spremljam tele moje veroučence in ministrante, kako rasajo. 3 leta nazaj bo še otrok, don že mutira. Meni je tudi to veselje. Spremljam starše in njihove stiske in vesele zgodbe, pa tudi žalostne, ampak sem vesel, ko mi zaupajo,
in sem lahko zraven, spremljam starejše in poslavljam se ljudi, ko je ljudem najtežje, sem zraven in jih lahko tolažem. In mi je to lepo. Zraven mi pa ta duhovniški poklic omogoča tudi to, da sem lahko duhovnik v tem, kar sem. Da me Bog v duhovništvo kliče to, kar sem. Da se mi ni treba ne vem kako spremeniti za to, kar sem duhovnik. Ampak me Bog spremeni. Vse, kar mora narediti, je to, da se pustim Bogu, da me gnete. In to mi je najlepše. Ni se mi treba zdaj spremeniti sloga, načina govora, ne vem, ampak da sem v tem, kar sem. In ja, sem srečen duhovnik in tudi duhovniški poklic mi res daje tudi eno svobodo, to pripisujem celibatu. Jaz sem danes večer lahko z vami, zdaj, če bi imel doma družino 8 otrok, vprašanje, če bi smel jeti, ne? Ne nazadnje bi me spraševala, ktera je pa klicala, kdo pa to toliko želi, a ne? Mi predstavlja eno določeno svobodo, ki mi pač na nek način tudi krpaše. Ampak ne zaradi egoizma, ampak zaradi tega, ker se rad razdajam na ta način, kot se razdajam. Zato, ker se rad razdajam, ne zato, ker bi bil, ne, ker bi mojmu jazu to govoril, ampak rad se tako razdajam. In je v tem sreča, no? Ne vem, kako ne rečem. Ja, še kem? Ja, z veseljem. A ste bili na oratoriju? Ja. Mi imamo grosuplem zelo lep oratorij, pa tudi v Bohinju smo imeli zelo lep oratorij. V grosuplem je zelo velik oratorij, imamo kar enih 180 otrok upisanih, pa nek 60 animatorjev. Jaz sem skozi zraven, zato ker mi je fajn. Res za mladi vodijo. Veste, sem preko oratorija spoznal, da Sveti Duh tudi po druga govori, ne sem po meni. Zato je za enega župnika kar zanimivo spoznanje. Ker včasih imamo župniki občutek, da mi vse vemo. Pol ti pa to meni mladi začnejo govoriti, pa ne veš, ko bo šlo, ne bo šlo, pa bolj speljajo, kot bi si pa jaz mislil. In pol sem predsedniki gruntem, pa to pa še nekaj mi ni bilo čisto najbolj všeč. Pol pa, čakaj, vse Sveti Duh tudi po njih deluje. In to je bilo krasno spoznanje, da Sveti Duh deluje tudi po drugih. Zdaj, za me osebno je bilo to eureka. Zdaj, ne vem za druge, ampak veste, v oratoriju se pač tudi učim z mladino. Pa veste, kaj mi je fajn pri mladih? Zaradi njih sem vedno v trendu. Če kdo sledi stvarem, ki so nove, so to mladi. Res, da mi ni čisto vse všeč, kar nosijo. Pač ne štekam glih, zakaj bele štumfe pa papuči na čez. Tega ne štekam. Ampak dober, prekaši stvari. Vse ta socialna mreža, ki jih imam, so mi mladi pokazali. Socialna, Snapchat, to imam zaradi mladih. Imamo z ministranti skupino. Vsak dan si pokažemo, kaj kdo dela. Pol motor, ne, imam tudi zaradi mladih. Mi se pol z mulci furamo tam po grosuplem. Tomo sem imam, APN 6. Sedan čelado gor, ben ne ve, da je župnik, ne. Z mladimi je res fajn. Ministrante vedno okol vozem. Zdaj smo še eno poroko v Krško. In se je poročil v Krškem. In pol pomaš, ministranti se veselili, da pol pomaš catering. Ne, če te imeli poroko, dajte se imel cateringa. Je bila pa sam penina. Ministrant je lačni. Župnik, jaz smo lačni, nič niso dobili za jest. To ni fair. Mi smo kaj ministrirali, pa nič niso dobili za jest. Zdaj nas morate pa vi nekaj peliti. Jaz sem jih pel v McDonald's. Jaz smo šli vsi v McDonald's. Ja, v Novom mestu v McDonald'su smo naredili dvomesečni promet. A vse to se gradi med oratorijem. In oratorij je krasna zadeva. Zdaj, jaz ne vem za vašega župnika, se meni se tudi veliko to ne da. A zdaj, meni mi otroci tako zvonijo na vrata. Gredo iz šole, pa mi na vrata zvonijo, župnik, imate kaj sladkega, to sem lačen. A imate vročo čokolado? Jaz sem tako avtomat Petrolov, skozi vročo čokolado kuham.
To gre te vroče čokolade, Marija, za celo cisterno. Ampak je pa vesele, upam na to, da nekoč, ko bodo ti otroci nekam šli, boh ve, kam bodo šli, pa kaj bodo v življenju, da bo lahko nekoč rekel, ja, sej pri faru že bilo pa kar fajn, pa je župnik tudi prijazen. Če ne drugega, saj to si želim, da bojo nekoč rekel. Pa če bojo mogoče svoje otroke imeli, da bojo zaradi tega lažji v svoje otroke v ruku dal. Tako da, ja, to, pa jih pa še kaj hecem, rad jih kam pelem, otroke skozi kam vozem. Zato, ker spet se gradi občestvo. Ponovat pa, kadar gremo, moramo kar en dva avtobusa jeti. A ne, recimo otroški pivski zborček, pa ministrantje, pa vse tri župnije skupaj, pa smo za dva avtobusa pa pol. In potem pa, tukaj mi pa včasih prav pride, da sem malo bolj prepoznaven, ker pol, kje dobim, kje cenejš. In pa, da pol to sploh lahko, a veste, ne, da finančno pridemo čez. ker je, a ne, pride lahko tudi kakšne stvari kar drage, ampak pol, če je takole, pa tudi, hvala Bogu, je veliko dobrotnikov. Za oratori imamo res veliko dobrotnikov, veliko ljudi, gostilne vse častijo prehrano. Častijo. Jaz se rečem, dajte, no, dajte le otroc, bogi, lači, cel dan se podijo kle okol, pa da bi jaz zrihto tiste pohane, no, ima v speku. Pa pa rad naredijo. Ne. Grem pa osebno, ne, jaz kot animator sem odgovoril za sponzorje. Na sponzorje hodim okoli privatnikov, gostilen, povsod, ko moraš kakšen kafe spit, kaj pojesti, tukaj malo razkiram zdravje, ampak, lej, župnija gre pa gor. Ampak kdo se kaj zaprašati? Ja? Kmet. Vedno sem imel to prav, da bi bil kmet. Zato, ker jaz sem zmer hotel biti tako kot ati. Veste, jaz sem zelo dobro podobo očeta v sebi. Jaz sem res krasnega očeta. Ni popoven, ampak je dober oče. Dober oče, ki ljubi mojo mami. Oče, ki je ni copata, ampak zelo spoštljiv. Oče, ki je imel za nas zmer cajt, ki je bil hud, pa me je tudi premazil, ker sem se zaslužil. Zdaj se pregovor, da šiba novo mašo poje, še zmer drži. A se kdaj to slišal? Ja, to stare ljudje so slišal. Ampak je znal si tudi čas vzeti, da je razložil, zakaj je bil hud. In da je me potolažil in tudi razložil in vse povedal in me pocrkljal. In zmer sem hotel biti tako dober pa močen kot ati. In zato sem doma z veseljem na kmetah delu. Nikoli mi ni bilo težko doma na kmetiji delati. Nas doma ni ben silu delati. Enkol. Če ati pa mami so šel v štalo, mi smo šli vsi v štalo. Ati nas je zmer na traktor dal, ki je zmer rekel boljš na traktorju kot pod traktorjem. In skozi smo bili skup. Zdaj, nič drugega ni bilo, mi smo bili na samem doma in mi smo pa drug drugega. In smo drug z drugim živeli. Tako da ja, jaz bi bil kmet in po mojem bi bil kar v redu kmet. Tukaj je ena roka. Kašaj se. Seveda, zmerka sem doma. Zmerka sem doma, grem še zmer v štalo, edin molzem pa nič več. Včas sem veliko molzem in tudi vse krave sem poznal, sem zdaj me pa moje krave ne poznajo več tok. Ne poznajo in če pride tuja roka v štalo, krava se ne sprosti tako dober, ker čud, da je en tuj človek. In potem lahko mastiti z drug dan, ne, ker ne da vsega mleka. Zato sem pa še zmer pri fotranju, to je lahko en ben problem, pa kakšne jasle pomivam, ne, pač jasle. Tudi skidem, ne, mi imamo rešetke, a ne, in potem moraš včasih malo tam zležišč dol dat. Enkrat sem, ne, zdaj sem res veliko štal, tudi vse to vlado pa to, in potem sem eno kravo, to je zabil za otroke, to je zmer prvo ljub povem. Ena krava, ki ime kača. Strašen živahna telica, že mauzarca, prvega telička je imela. Jaz v škornjah tam drg, jaz sem jo prijel za rep, jo žgal po rit in me je drsala, tako da sem šel za njo. Res, jaz sem po štal srpal. On, edini primer,
In pa mi je ena spotaknila. Jaz sem prletel po tleh. Ampak to, ja, nisem bil... Ampak se ne zmišljujem. To je res. No, mogoče to za odgovor na prvo vprašanje. Odgovor na prvo vprašanje. Še kakšna roka? Aha. Kaj če imamo? Ja, pri nas doma imamo mačke, dva psa, kure, pa prešiče, sem trenutno ni prešičal. Ja. Imel pa sem svoj čas domačeno vrano. Jaz sem imel domačeno vrano, kot otrok sem jo vzel iz gnezda, doma so bili sicer zelo hudi, ampak sem jo tako pol skrbel za njo, da je z mano tudi v šolo hodila. Res, dan stela na pogreba golobe spušla, jaz sem jo vrano. In je, 3 leta je bila pri meni, pa se je pa ženila. Se je ženila in se je vedno balotojevala. Bila je pa kar pokora, to je vse posrala, pa kradla je. Res, to je kar ključ iz vrat ven potegnila, pa ga odnesa. Ali pa pri mozišču tiste cevke, to je kar ven... Pa žlht, kaj je to psa držila? No, ampak to daj drugič. No. Ja. Ja, velikat. Ja, velikat se počutim tako, da se mi nalup. A je se, to je tisti občutek po kosilu, ko se ti fajna ješ. O, zdaj pa... Po kosilu je najtežje pol delati, ne? Ampak takrat moraš kar malo na silo. Ja, tudi pride, seveda, ne. Velikat se ti človeku tudi nadal, pa tudi s temi izkušnjavami se srečujem. Sam kle se treba premagati. No, kaj me je tudi kmečka naučila? Kmet ve, da mora biti del narejen. Kmet ne more odlašati, bom jutri pomolzil. A je, kukac se nam ni zvečer dal v štalo. Jo, zdaj baš v štalo. Božič, vse lepo, obiski doma, fajn se najedel, vse toplo, vse diši. Jo, zdaj baš v štalo. A je, zdaj ga je často težko bilo. Pol smo prišel v štalo, pod kravo počepnu, krava pa zrepam po glav, ne. Z usranim... Da smo še 3 dni za ušesen drg, ne. Zdaj, kaj mislim, da malo razumete to situacijo. V grosu, blen, če to govorim, bena za stop, so bolj meščani, veste. So bolj mestni ljudje. Kaj sem pa videl še par gnojiš, pa tudi tam naj malo lepo dišal po vlažanem gnoju. Tako da... Ne, veste kaj, drugač sem tudi slabe volje. Tisti, ki z mano živijo, me tudi ko poznajo, je pa res, da včas se tudi malo zadržim, ker tudi to človek lahko naredi. Čas moraš malo pretrpeti, pa potrpeti, malo sebe pojesti. A jaz vse sorte pride. Te tudi ujezijo zadeve, mene tudi kakšna stvar ujezi. E tudi kakšna stvar me potre. Tudi kakšna stvar me užalosti. Vse doživljam in vsa čustva pri meni funkcionirajo. Je pa res, da kaj je prioriteta? A bom zdaj nase kazal, bom raj... A veste, pride nekdo za pogreb? Jaz mu ne moram zdaj tam razlagati, slab dan imam. Kaj njega to briga, če mi je slab dan? On bi rad povedal duhovniku, kva ima za upraviti, pa kaj želi, a ne? A veste, nisem samo... Jaz sem duhovnik in moram včasih svoje stvari malo na stran, zato ker duhovniški poklič živim. Marjan Šarec mi je enkrat pravil, ne? On je igral, cele dvorane nasmejal. Popolne imel pa še pogreb sorodnice. In sem rekel, kako ste to spelo? Ja, to je moj poklic. Jaz moram to spelet. Ljudje me čakajo. In ljudje neče zanima moj oseben življenje. Razumete? Tukaj moram včasih tudi jaz isto. Mama, ki pride za mašo, da ti neč kriva, če vam je slabe vole. In moram veselo sprejeti. In včasih je to težko. In potem, veste, kaj mi je najbolj smotan?
lih odpravim se nekaj delat, oblečem se pač ko, bolj za delat. A ne vem, grem kosi travo. In lih v tistem, ko se odpravljam, nekdo pride, župnik, neki vas rabim, deva tole za namašo. In takrat imam jaz na jeziku, a glih zdala, ne? Pa se malo zadržim, pa malo tako se gledam, pa imam pa sabo vest, da sem se tako do njega obnašal, pa mu pa še za domov kaj dam. Ne vem, kaj še rože venček, no to je pa za vas, pa je pa vesel, jaz pa potolažen. Zdaj, ja, isto se borim s tem. Ne, ni nič, vesej, ni jih prav, da bi ne vem, koliko padu, nisem. Ale človek sem. Tudi, ja, gotov se srečujem tudi z negativnimi komentarji, pa tudi daj še provokativna sporočila, ampak tega imam zelo malo napram kolegom, ki se tudi ukvarjajo s socialnimi omrežji. Recimo, ne vem, Marko Žerjav ali pa, ne vem, wow, znam, kaj še tela Instagrameri, pa, ne, ki so na socialnih omrežjih, oni imajo veliko hujiš. Jaz imam tega zelo malo. Res je, da ne, glih, da bi kaj zanelež provociral, to ne grem nikoli. Ko brez zveze provocirati, pač v osi gni se ne draž. Ampak lepo malo tako, tudi pa kaj dobim. Kakšen stvar me tudi malo, kaj daš moš pa naprej. Ja. Mislim, pogrešam. Meni je v Grosupljem zelo lepo. In sem Bogu zelo hvaležen, da sem prišel v Grosuplje. Ko je prišla do mene novica, da me rabijo v Grosupljem in da Škof želi, sem to sprejel kot Božjo voljo. In premiki niso zmerglih najbolj lušni, to čisto iskreno povem, ampak sem dan zelo hvaležen, da sem ubogal. Zato, ker živim. Verjeten, če bi bil jaz zdaj še zmer v Bohinju, bi pa mogoče bil že zapit. Ker, A jeste kaj, jaz sem bohan osvojil. Tam je vse laufal. A nekaj je bilo vprašanje, duhovnost pa materialnost. Jaz sem se tam zelo veliko tudi s podjetništvom ukvarjal. Jaz sem imel svoj DOO, pa še dom za ostarele, kar mi je vse super šlo. In vse sem vladal, vse sem poznal, stvari vedel točen. Manj sem se vzel časa, tudi za pripravljanje maš, ko sem ljudi pozval, sem rekel, vse je dobro za tela, vse je dobro za njih, ne. Oni so bili zmerno odušeni. A veste, počasi, jaz tega takrat nisem porajtal, ampak, če je čel preveč od soni udobja, zgubljaš na ostrini. In se mi zdi, da mi je Bog že vedel, zakaj je to naredil, ker ko sem prišel v Grosuplje, sem bil spet na nuli, in to je bilo zame zdrav. In kot Abraham, ki je mogel zapustiti cono udobja, pa je šel na znano deželo, ali marsikdo še drug, tako sem šel in dan sem zelo hvaležen, da sem naredil ta korak. Pogrešam gore, pogrešam čudovite ljudi, pogrešam prijateljstva, pogrešam naravo, ki je tako lepa, res posebna, mir sem imel tam. Ah, to je sam pač lep spomin, zahvala Bogu, da sem zbog tam smel biti, danes pa sem srečen, da sem tukaj, kjer sem. Jaz sem zopet Bogu hvaležen za te milosti. Kot da bi zdaj bil nekaj prav tam žalosten, jo, pa ta Škof, koliko je zopren. Ne, to ni res. Ker vidim, kako Bog po pokorščini deluje. Pa sem imel skušnjavo, veste, da bi se kar uprl. Ja, a bo pa zdaj v tam na Škofi govoril, kam moram jaz, ne. Je bila da skušnjava, še kakšni so mi prigovarjali, so rekel, ah, dej. Ej, klele imaš lušen, ne. Ne, Škof je tako rekel. In je prav, da je tako. Ker po Škofu Bog govori. Tako da, še v času, kar še hotel napeljevati, da bi kaj slišal v smislu, da ima Škof kaj čez mene, ali pa da imam jaz kaj čez Škofa. Ne, in sem zelo hvaležen. Tudi ta edinost je obvezna. In da je, no, tako. Ja. Moji bratje so bili vsi ministrantje, vseh 6 fantov, ta 6, Blaž, še zmer ministrira, pa dela drugi letnik faksa. Tako da, ministranci lahko do poroke. Do poroke.
A veste, sem bil na eni poroki, ko je ženin prišel v cerkev v ministrantski obleki in pred oltarjem je ministrantsko obleko snil, jo dal župniku in prijel za roko nevesto. Ja, ker veste, biti ministrant je zelo poseben status. In ta glavni gavneri, tisti, ki tudi v družbi kaj naredijo, so po večini iz ministrantskih vrst. Res, ker tukaj zgubijo strah pred množico, tukaj se naučijo nastopati, tukaj se naučijo pokazati, drže se naučijo, ves čas poslušajo župnikove besede, ki lepo govori, nekega obnašanja. Veste, to je najboljši poligon za uspešno javno življenje. Res. In to jaz to skozi govorim. In ta pametni starši pošljajo svoje učence v cerku. Tako da sem pa tudi ponosen na bratelj. Trije so poročeni. Sem že štirikrat stric. Imamo lušne ta mlade in so zmoljene. Veste, za nakmeta ta mlado dobiti ni lušen. Mojega brata je precej skrbel, pa moje starše tudi. Ne, kje bo pa hotla, kakšno na kmete prideti? Pa, veste, to so stran cel dan. A veste, pa, ne, pa nohti. Pa, ne moreš v službo hoditi, če imaš tukšno kmetijo. Če imaš tukšno kmetijo, to ne moreš pa še nikam v službo hoditi. Ja, kdo pa delu? Ti imaš doma del. In moj brat dobila čudovito Evo. Res je Eva ime. In je čist prijela ta način življenja pri hiši. In so krasa družina, skrb eno gospodinstvo, tako kot sem jaz govoril, tri generacije eno gospodinstvo, zakaj pa vsak zase kuhal? Tri generacije eno gospodinstvo in skrb funkcionirajo, prav, ni zmer lahko, ampak je pa lepo. Pa še splača se. Ja, tudi z vseh vidikov. Tako da, sem zohvalil, no, ta drug brat, pol ta tret brat je šel doma, ker je prav, ker doma je samo pač en gospodar. Je šel doma, ima ženo Nino, ima ta hčerko Neško. Lan sem poročil še enega brata, ta tretjega, ta četrt po vrst. Peter se je poročil še z eno Evo, ona Evo. Prvič se poročil, tako da ne bo rekel še z eno Evo. Sta tudi šla na svoje, sta tam vzela en stanovanje in živita blizu doma. Tudi brat Peter še doma pomaga, 4 ure je doma, zaposlen 4 ure vodi otroke v šolo. Matija, pet brat, je za duhovnika študira, bo drug let novomašnik. Tako da moj ati, ki je zvedel, da gre moj brat Matija za duhovnika, je rekel, ja, kdo pa delal? Ja. Ja, delal pa menov, ne. Moj ati je tako konkreten. Ta šest vrat, Blaž, ima pa tudi eno lušno punco, Marijo, tako da mu rečem, da se mu Marija prikazuje. In, mi smo vsak večer molili za bodočo ženo. Vsak večer smo molili za bodočo ženo. Fantje, molite za bodočo ženo. To ni enostaven pametnega človeka zbrat. Sploh pa danes, ker ljudje tukaj dolg živimo. Ti moraš pol z nekom vsaj 50 let skrbiti. In to ni tukaj enostaven. Ti moraš moliti za to osebo, s katero boš ti cel življenje skrb. In to precej dolg. In včasih je to težko. To ni... Ne. In zato moraš že zdaj moliti, da dobiš osebo, oziroma da najdeš, da ti Bog nasprot pošlje osebo, ki je to to. Ki je to to. Imam veliko porok, sem vesel, lani sem imel skoraj 40 porok, pred lani 50. In hvala Bogu, da se poročajo. Ja, tudi mi je bila kdaj kakšna sošolka všeč, ja. Več ne bom tejil, ja. Ampak pol so mi povedali, da je to normalno. In sem vesel te normalnosti. Ja, tudi, ja. Ja. Pred našo sem bil kdaj nervozen. Ja, kakšenkrat je kdaj tudi do živc potene. Bil sem hud na ministrante,
ker sem imel velik praznik in vse je bilo pripravljen, sveče in dva mulca, Blaž pa Patrik, sa spržganima svečama se je šla Star Wars in sta se sabljala svečama. Jaz živčen, razmišljal, kam imam še vse za pripravljen. Una, dva pa svečama, pržganima. Jaz sem sicer danes tudi predlagal za Blažo žegen pržgane sveče, da pol bolj zaleže. Ampak... in sem znoril. in da, una, dva ministranta sem kar znoril, sem bil hud. In ja, sem bil tudi slabe vole. Ampak pomaš pa nikdar nisem slabe vole. Pomaš nikdar nisem slabe vole. Ne bo čez dan še ne vem kaj, pomaš nisem nikdar slabe vole. Pa je lahko ne vem kaj, ne vem, nikdar nisem pomaš slabe vole. Zmer sem pomaš vesel, imam občutek, da letim. In tudi tist, ko sem ga mogoče, da mi je šel kaj na živce prema, pomaš jo se vse novo. Veš, to je tudi en tak empiričen dokaz. O, mi fantje, gospod župnik, dajte, prh menih pripeljte, pridite skup, eno soboto, pripeljte ministrante pa pevce, bom je lepo malo cirku razkazal, tam pice bom častil, ej, ja, vidite, pa bo, ja, pridite na obisk, ja, ja, Kar poberte tele otroke, pa jih pripeljte. Veste, ja, eno soboto, ko novte na čmeku, imel župnik čas, pa kar prijte na obisk, sem pa tudi čas vzel. Ne bi cel dolj povedal učilance. Veste, jaz otroke res rad crklam. Ker imam rad to vesele. Veste, tele vaš mi znajte, so ta prav. Všeč so mi, da niso roboti. Da so tak, ta prav. Ajde. Jaz imam ogromno njih stvari v Farožu. To napravo za vročo čokolado. Pol moraš imeti kupenih igr, pikado, tele, ročke fuzbol, biljard, žoge, gole, koše, vse to mora biti. Tu če je malo razmetan, pa tu če kdaj kakšna stvar se unič, bože, pol PlayStation, to, da kakšni otroci pridejo po šol hmen, štirje, veš, župnik, ki gram lahko malo igrce igrati, a pet hiter, no, malo, ja. Veš, pa še jaz malo zraven pridem, pa se pogovarjamo, ti, kako pa kaj, kako pa to. A veš, pa je takoj debata. Kupenih takih stvari imam, se mi veliko časa vzame, ampak to je naložba. No, kar pripeljte jih, župnik, bomo. Ja. Jaz imam pa tudi knjige s sabo, pa mi jih lahko pokupite, da bom lahko pol to plačil. Zdaj, ne, mogoče se ve, da je malo materialistično, ampak praktično. V glavnem prisrča hvala vam, gospod Martin, da ste se vzel čas in pa šel v Šmarsko Faro. V začetku tega našega misijona. Pod geslom glavnim, kaj pa če je vse res. Glavno, Bog vas živi, gospod Martin. Poklone, hvala. Gospod z vami, molimo, o Bog, ki si z milostjo Svetega Duha, srcem svojih vernih vlil darove ljubezni, daj mojim bratom in sestram dušnega in telesnega zdravja, da te bodo z vso močjo ljubili in to, kar je tebi všeč, z vso ljubeznjo vršili. Po Kristusu našem Gospodu, amen. Blagoslov vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha, naj pride na vas in na vas vedno ostane. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. In hvala vam. Pa Bog vas živi.